pripovedno. S tem, da Gandalfovi prihodi in odhodi niso samo, torej Gandalf ni Bog ali pa Jezus, ker ne želi delati teh usporednic, ampak je ne, mogoče nek prerok oziroma ne vem kaj. Tako, morda bi bil ene sorte angel. Ne? Ali pa angel, ja. Lahko bi bil tudi kot angel, ampak v resnici ni ne prerok, ne angel, ampak je pač Gandalf, ki samostojno stoji v tem svetu in pobira iz našega krščanstva funkcije preroka, angela, tako reči. No in njegov namen je tudi spodbujati rast teh oseb. In ko on presodi, da nekaj lahko naredijo sami, takrat gre. Ne želi narediti stvari na mesto njih. Ja, no, če smo že pri namenu,